oblikovali ter pozorno spremljali na poti odraščanja v vseh teh treh desetletjih. A čeprav Slovenija praznuje vse leto, je bilo junijsko dogajanje 1991 prelomno v več smereh in pogledih. Na današnji dan, pred 30 leti, je Slovenska skupščina sprejela zadnji paket tako imenovanih osamosvojitvenih zakonov, deklaracijo o neodvisnosti in temeljne ustavne listine o samostojnosti in neodvisnosti Republike Slovenije, ter s tem postavila pravne temelje za našo samostojnost in neodvisnost. Poti nazaj ni bilo več. To so spoznali tudi jugoslovanski agresori, ki smo jih porazili v 10 krvavih dneh vojne ter 25. oktobra 1991 poslali, odkoder so prišli. Takrat smo bili enotni. Kot narod smo za hip pozabili stare razprtije, slavili smo dan zmage, kot slavijo veliki narodi, drug drugemu smo bili sprva bratje v orožju in nato bratje v prenovi. Zacvetela je politična pomlad in z njo novo upanje na boljši svet, na novo, moderno in odprto družbo. Svet se je spreminjal in mi smo se spreminjali z njim. Totalitarni sistem se je zrušil vase kot stari zidovi zapuščene hiše. Demokracija je zasijala, željna novih idej in polna velikih ambicij. In svet ter mednarodna javnost sta nas podpirala, seveda tudi po zaslugi naših rojakov v zamejstvu in po svetu. Biti na svoji zemlji, sam svoj gospodar, niso bile več tisočletne sanje, temveč nova realnost ter z njo nova in velika odgovornost. Za njo so prišle preizkušnje, ki smo jih uspešno premagovali, sicer vse manj enotni, pa vendar nič manj ambiciozni. In kje smo danes? 30 let so prinesla nove spremembe, rodile so se nove generacije, na svet pa so padle temne sile, s terorjem so čez noč zatresle domove širom sveta in predrugačile vizijo varne prihodnosti. Nazadnje je prišla še pandemija novega koronavirusa in razsula dragoceno skledo demokracije v kup ostrih črepinj. Da, svet se znova spreminja in mi se spreminjamo z njim. Bo Slovenija sposobna po 30 letih narediti nov razvojni obrat, nov politični preskok in neko novo, subtilno družbeno transcendenco, ki jo narekuje ta trenutek? Številne odprte dileme terjajo politični premislek par excellence. Pa smo ga zmožni? Imamo dovolj poguma, modrosti in preudarnosti, da z ostrino noža in mehkobo peresa postavimo stvari znova nazaj na svoje mesto? V tem hipu ni zmagovalca, so le poraženi rivali, ki se glasno in neskončno kregajo za svoj kos pogače, ni mar za Slovenijo, za njen ugled v svetu, za njen sijaj v očeh njenih ljudi. Naj bo 30. jubilej naše države nova priložnost, da si povrnemo zabarantano zaupanje v prihodnost s pravo razdeljene preteklosti. Človeško priznano in pokončno začnimo odpravljati napake, ki smo jih povsem življenjsko storili na tej zrelostni poti samostojnosti. Ko so me vprašali, zakaj je lepo živeti v Sloveniji, nisem dolgo pomišljal. Domovina je naš skupen dom, kakovost bivanja in zadovoljstvo pa nista neka suhoparna statistična kazalca, krog katerih bi se prerekali za narodov blagor. Ozavestimo, da je res lepo živeti v Sloveniji. Bodimo ponosni na doseženo, bodimo prijazni drug do drugega, bodimo čuteči do prelepe narave in zelenega okolja. Bodimo smeli v idejah, bodimo podjetni in ustvarjalni, kot smo že enkrat bili. Saj kje najti še lepši je svet in kje lepše je kot doma? Kakšna bo torej naša dediščina novim generacijam otrok, ki se prav zdaj postavljajo na svoje noge? Kaj jim bomo zapustili v hrambo? Kaj naj osebno kot politik, ki spoštuje različnost in prezira nizkotnost, predam svojim vnukom in vnukinjama? Morda je v tem kontekstu politične inventure napočil čas tudi za premislek o nacionalnih simbolih in kaj le ti pomenijo za našo skupnost, narod, državo.
Mati slovenskih lip, ali kot ji rečemo najevska lipa, je stara 730 let. Je poleg vsega tudi najdebelejše slovensko drevo in jo upravičeno štejemo za naravno vrednoto državnega pomena. A to danes veličastno enovito deblo, ki v obsegu meri več kot 10 metrov, je počasi in ustrajno skozi stoletja zraslo iz več debel. Lipa brez dvoma čudovito simbolizira Slovenijo in vsa tisočletna prizadevanja po ohranitvi in samoniklosti slovenskega naroda in jezika. Korenine slovenstva, ki segajo globoko v plasti zgodovine, so pognale čvrsto, stabilno in zdravo drevo slovenstva, ki bo kljub pestri razvejanosti sposobno kljubovati viharjem prihodnosti. In leta 1991 smo čutili njen duh povezovalnosti, upora in kljubovalnosti, pa tudi ponosa in svobodomiselnosti. Triglav, žitno klasje, rumene zvezde, vsi ti simboli so nas končno ponesli v zgodovino kot nacijo, ki se srečuje in družno zbira v zavetju lipe, zato niti ni naključje, da smo kot simbol sprejeli še lipov list. Da pa to ne bodo zgolj prazni simboli brez duše in svetosti, je odvisno od prav slehernega izmed nas, ponosnih državljank in državljanov Republike Slovenije, ki že stoletja tu živimo, se z viharji bijemo in kot bratje, sestre ne pustimo, da izginemo. Spoštovani, Državni svet kot drugi dom slovenskega parlamenta simbolizira pluralnost, demokratičnost in v najbolj zahtevnih trenutkih odločanja izžareva moč argumentov, pa tudi kompromisov. Zato je nepogrešljiv branik demokracije ter zagovornik interesov vseh interesov, interesov svojega ljudstva. Zato sedeti v naši hiši zahteva politično držo z odliko, bontonom in modrostjo, ki jo, trdim iz lastnih izkušenj, naši državni svetnice in svetniki premorejo na visoki ravni. Čeprav smo na zunaj pogosto na nasprotnih bregovih, smo notranje enotnejši in preudarnejši kot naš zgornji brat dvojček. Dokaz več, da se tudi politiki lahko učimo od politikov brez fige v žepu. Pa pustimo kritiko za nekaj slovesnih trenutkov, saj danes Slovenija praznuje in prav je, da ji nazdravimo ter zaželimo le najboljše. Priznajmo si, da le združeni, kot takrat leta 1990 in 1991, enotni v odločnosti, samozavestni v pogumu, smo lahko nepremagljivi in neprekosljivi tudi danes, 30 let kasneje, v novih, nič manj zahtevnih in turbulentnih časih. Na temeljih naše osamosvojitve je odgovornost države Slovenije, da nudi in zagotavlja dostojen in varen dom vsem svojim državljankam in državljanom. In zato se je bilo, se je in se bo vedno vredno boriti. Vse najboljše, draga Slovenija, ali kot je dejal bolj poetično moj soimenjak Lojze Slak, srečno, mlada Slovenija, Slovenec in Slovenka, tebi vdano nazdravljamo, naša lepa mladenka. Hvala. Z rojstvom nove države je svoj preporod doživel tudi policijski orkester, ki je tudi uradni protokolarni orkester Republike Slovenije. Ta naziv si upravičeno zasluži s tako visoko profesionalno zasedbo vrhunskih glasbenikov, med katerimi so nekateri danes tudi z nami. Gašper Glas, Matej Klemen, Aljoša Pavlinc, Peter Kuder in Gašper Obšteter. V predvirju dvorane ob odprtju fotografske razstave večkrat nagrajenega fotoreporterja Srđana Živuljovića pa smo že imeli priložnost prisluhniti našemu naslednjemu glasbenemu gostu, Aleksu Volasku, skladbo Tomaža Domicelja slovenskega naroda Sinj. Kvintet policijskega orkestra Planinska.
slovenskega naroda sin. Pa še kako drži. Alex Volasko je namreč otrok Slovenije, ki je rojstvo slovenske države slutil že v trebuhu mlade mamice Marjete, naše sodelavke. Alex Volasko in Saša Lešnjek, Slovenija, odkot lepote tvoje. In gospe Saši Lešnjek, ki s svojim milozvočjem poskrbite za to, da je Slovenija še lepša. Lipa je ponosen simbol slovenstva že od nekdaj. S pesmijo Lipa zelenela je, je zagrizen in vsestransko nadarjen domoljub Miroslav Vilhar slutil uresničitev sanj slovenskega naroda po osamosvojitvi. Pesem pa je ponarodela, v priredbi Davorina Jenka. Z nami je znova slovenski oktet.
Spoštovani, dovolite mi, da uradno zaključim slavnostno sejo Državnega sveta o prazniku Dneva državnosti in praznovanju 30. obletnice naše države Slovenije. Danes je velik praznik, dan veselja in praznovanja. Bodimo dobre volje, kjerkoli že smo, in bodimo ponosni na doseženo. Cankar je zapisal, da je slovenska beseda beseda praznika, petja, vriskanja. Zapojmo in nazdravimo. Danes imamo 30 izjemnih razlogov, da smo preširni. Vse prisotne vabim na sprejem v preddverje dvorane Državnega sveta. Hvala in še enkrat vse najboljše, Slovenija.